Dejanja apostolov, 20. poglavje. Ko je pa ta hrup nehal, pokliče Pavel učence in jih potolaži in poslovivši se, odide, da potuje v Makedonijo. In prehodi te strani in opominja učence z mnogimi besedami in pride v Grško. In prebivši tu 3 mesece, sklene vrniti se skozi Makedonijo, ker so ga ljudje zalezovali, ko se je hotel po morju odpeljati v Sirijo. Spremljali pa so ga do Azije, Pirov sopater iz Bereje, od Solunčanov pa Aristarh in Sekund in iz Derbe Gaj in Timotej, od Azicev pa Tihik in Trofim. Ti so bili šli naprej in nas čakali v Troadi. A mi smo se po dneh presnih kruhov odpeljali iz Filipov in smo prišli k njim v Troado v 5 dneh, tu smo se pomodili 7 dni. A prvi dan po soboti, ko smo se zbrali, da bi lomili kruh, jim je govoril Pavel, ker je hotel drug dan odpotovati, in je podaljšal svoj govor do polnoči. Bilo je pa dosti svetilk v gornji izbi, kjer smo bili zbrani. Sedel je pa neki mladenič po imenu Evtih na oknu, in ko je Pavel le še govoril, trdno zaspi. In premagan od spanja pade s 3. nadstropja dol in vzdignejo ga mrtvega. Pavel pa gre dol in se skloni nanj ter ga objame in reče: "Pomirite se, njegova duša je v njem." Nato gre zopet gor, prelomi kruh in je, govori z njimi še mnogo, dokler se ne zdani in tako odpotuje. A mladeniča so pripeljali živega in bili so nemalo potolaženi. A mi smo že prej stopili na ladjo in se odpeljali v Ason z namenom, da tam vzamemo k sebi Pavla. Tako je bil namreč naročil, hoteč sam priti peš. Ko se je pa bil v Asono k nam pridružil in smo ga vzeli na ladjo, smo prišli v Mitileno in odpeljavši se od tod, smo prišli drug dan Hiju nasproti in dan pozneje smo priplivili k Samu in ko smo v Trogiliji prenočili, smo prišli drug dan v Milet. Odločil je bil namreč Pavel, da se bomo peljali mimo Efeza, da se ne bi v Aziji zamudil. Kajti hitel je, da bi bil, če bi mu bilo mogoče, binkošnji dan v Jeruzalemu. Iz Mileta pa pošlje v Efes in pokliče starešine cerkve. Ko pa pridejo k njemu, jim reče: "Vi veste, kako sem od prvega dne, ko sem prišel v Azijo, ves čas bil z vami, služeč Gospodu z vso ponižnostjo in mnogimi solzami in med izkušnjami, ki so me zadele zaradi zalezovanja Judov. Kako nisem nič koristnega izpustil, da ne bi bil vam oznanil in vas učil očitno in po hišah, pričujoč Judom in Grkom spreobrnjenje k Bogu in vero v našega Gospoda Jezusa Kristusa. In sedaj, glejte, zvezan v duhu, grem v Jeruzalem, ne vedoč, kaj se mi tam prigodi, razen da mi Sveti Duh po vseh mestih priča in pravi, da me čakajo vezi in stiske. Toda svojega življenja ne štejem vrednega zase niti besede, da le dokončam svoj tek in službo, ki sem jo sprejel od Gospoda Jezusa, da popričam evangelij Božje milosti. In sedaj, glejte, jaz vem, da ne boste več videli mojega obličja vi vsi, ki sem med vami hodil, pridigajoč Božje kraljestvo. Zato vam pričujem današnji dan, da sem čist krvi vseh, zakaj ničesar nisem zamolčal, da vam ne bi bil oznanil vse Božje volje. Pazite torej nase in na vso čredo, v kateri vas je Sveti Duh postavil za škofe, da pasete Božjo cerkev, ki si jo je pridobil z lastno krvjo. Jaz vem, da pridejo po mojem odhodu med vas grabljivi volkovi, ki ne bodo prizanašali čredi, in izmed vas samih ustanejo možje, ki bodo govorili popačene nauke, da bi potegnili učence za seboj. Zato čuvajte, spominjajoč se, da 3 leta noč in dan nisem nehal solzami opominjati slehernega izmed vas. In sedaj vas, bratje, priporočam Bogu in besedi njegove milosti, ki more dovršiti vaš napredek in dati delež med vsemi posvečenimi. Srebra ali zlata ali oblačila nisem od nikogar poželel. Sami veste, da so tele roke prislužile, kar je bilo treba meni in tistim, ki so bili z menoj. Vo vsem sem vam dal zgled, da se je treba tako truditi in podpirati slabotne
in se spominjati besed Gospoda Jezusa, da je on rekel, veliko bolje je dati, kakor vzeti. In ko je to povedal, poklekne na kolena in moli z njimi vsemi. In velik jok je nastal med vsemi in oklenivši se Pavlovega vratu, so ga poljubovali, žalostni največ za voljo besede, ki jo je rekel, da ne bodo več videli njegovega obličja. In spremili so ga na ladjo.